Prosim, prosim. Gremo zdaj nazaj dol. Ne bi šel dol. Imam film, ki gre, daj, kaj povej, ki si in zakaj smo tukaj, daj. Kaj, zakaj smo tukaj, v bunkerju? Ja, ja, povej, kaj je, kaj delam film, daj. Ja, ne vem, kaj ti ne povem. Govori, da... Kaj je onga? Ne bo vpraš, kaj je zličen. Ta bunker je bil zgrajen po vojni leta 1854. Potem so pa namesto tega bunkerja predstavili v Kočevsko reko. A čakaj, so ga gradili partizani ali ne? To so gradili po vojni Maček. Gradila ga pa ni vojska. Ampak ujetniki, vojni ujetniki. Po enih govoricah naj bi ga gradili vojni ujetniki, po drugih pa... Vojska. Vojska, ampak specializirana brigada. Tako da niso nobeden vir, ker to je bilo zaupnega vira. Ker potem je tudi zaupnim virom bilo preseljeno v Kočevje. In ki se je tam naredila Kočevska reka. To je to. Tukaj so bili tudi bojne? Ne, to je bilo po vojni. Po vojni? Ja, to bi bilo za zaščito Ljubljane, samo potem so ponudili preblizu Ljubljane in so se preselili Kočevje. Po vojni to je. Zanimivo, zanimivo. Lepo. Tone, zakaj mi nis prej povedal? Mi da pa te šetam, pa pasmo šele. Tone. Zračim se da.